Oglarsko kopo so pomoči vaščanov pripravili domači oglarji. Prvo je treba lepo kopišče, kraj pripraviti, ki je kopa najboljši v dolin, da veter napiha, pa da je lepo noter. Da je lepo počas pol gori, da se vleče dem na ena stran, potem pa lahko hitro dol pride, ena stran je zgor, ena druga stran pa ni. Ne. Kopa naj bi gorela 10 dni, na to bodo ob njej ves čas dežurali. Predvidevajo, da bodo z njo pridobili približno 1000 kg oglja. Tako ohranjajo staro izročilo in ga prenašajo na mlajše. Moj oče je tu delal, ki sem bil še pač mehen, sem pač nosil tam kot kurier, sem vse prinesel za jaz, on pa mi je tudi pomagal, sem je vreča držati oglarske, ko smo, je bil konec ogla, ne, mislim, kuhanga ogla. Ne. Tako da je zelo pomembno, pa za šužek je bil dober. Z dogodki v sklopu suhokranskih dni bodo obeležili letošnji občinski praznik v Žužemberku. Ob tej priložnosti bi pa se vsekakor prav rad povabil vse naše občanke, občane, da se udeležijo vseh prireditev, s tem bomo dokazali, kako smo vsi složni in povezani med sabo in pa da dokažemo tistim, ki pripravijo prireditev na tak način, da se jim zahvalimo za ves trud, ki delajo za kraj prepoznavnost naše občine. Na prireditvah pričakujejo skupaj 10 000 obiskovalcev.